Pozor, tega sami ne počnite. Na Kitajskem živi kuhar, ki zna meso rezati ne na leseni deski, ampak na balonu. In to tako, da ta ne poči. Poleg tega lahko z zavezanimi očmi ingver z ogromnim sekalom nareže na tako tenke rezinice, da jih lahko celo pretakne skozi šivankino uho.